Dite quello della cosa cinema. Super, Dr. Rama Vagovori, Danes Bantovodil, Klet, ena 45 moram iti, na sinovo zborovsko vajo, ker me do konca tedna ni, grem na Florida, ampak rada bi začela o omejitvi odgovornosti. Informacije tukaj so samo v izobraževalne namene, ni to kot zdravniški nasvet. Drugi zdravstveni strokovnjaki dajo nam svete, teh informacij ne uporablja za postavljeni diagnoz, vedno se posvetite zdravnikom ali drugim strokovnjakom. Glede zdravstvenih in diagnostičnih vprašanj, tega se ne uporablja za prodajo in marketing. Ne trdimo, da zdravimo kakšne bolezni, ampak podpiramo zdravje, dobrobit in veličino vseh ljudi. To je skrajšana predstavitev, ki se tiče Restore. Danes torej govorimo o različnih stvareh, ki so v posameznih sestavinah. Oblikovali bomo tudi tabelo, ki bom dala na spletno stran, da lahko ljudje dobijo posamezne stvari, ki so v Restore. To je krajša predstavitev, imamo več informacij, ampak danes bomo začeli s tem, kaj je v Restoru in kaj v semenih črne kumine. Tako da na naslednjem slajdu bomo začeli z oceno varnosti komponent, začenši z oljem semen črne kumine. Sestavine smo vzeli iz Restora in smo pregledali, kakšni deleži so, torej olje semen črne kumine je 175 mg, kar je 0,59%, in smo pregledali nekaj vitaminov, mineralov in komponent, ne vsega, ker nimamo časa, ampak bomo imeli še eno predstavitev, kjer bo še več informacij v vsaki sestavini. Začeli smo s semen črne kumine in z osnovami, ker tam so omega 6 in omega 9, ki so zelo pomembne, ker to je ključno za seme črne kumine, ima izmed najhlepših. Zaradi omega 6 in omega 9 maščobnih kislin imamo tudi fitohranila, kot timokvinon, ki je približno 19% skupne mase produkta. To je fitokemikalija, ki pomaga tudi, dela tudi protivnetno in podpira avtoimunni sistem in zniža oksidacijo in se pomaga boriti proti kroničnim boleznim. Tako da, ko to so nekatere komponente, ki res pomagajo, ki pa niso na etikete. Če ste kdaj to spraševali, pozorno poslušajte, ker sedaj dajemo informacije in te etikete imajo vse te informacije kot prehranske dodatke, ampak mi moramo slediti navodilom vseh držav, tako da damo samo sestavino, sedaj pa gremo globlje in obveščamo, kaj je v tej sestavini. So tudi aminokisline, tako da v aminokislinah so različne sinteze beljakovin, torej pomega pri nevrotransmisiji in pri sintezi proteinov v telesu, kar je zelo pomembno, kajti če proteini vredno delujejo in če nevroprenosniki vredno delujejo, to podpira telo celostno. Imamo tudi arginin in glutaminsko kislino. Torej, arginin je v semenih črne kumine in je pomemben za različne procese v telesu in za imunsko funkcijo, tudi za kardiovaskularno zdravje, tako da to je zelo pomembno, da izvemo, ko se boste pogovarjali s strankami in povejte, kaj je v semenih črne kumine. Torej, vitamini B1, B2 in B3, to je zelo pomembno, kajte, to so tiamin, riboflavin in niacin, kar je zelo pomembno in veliko vas me vprašalo, če imamo to v tudi drugih izdelkih. Samo v tej sestavini boste videli tudi druge sestavine, imamo tudi nekaj od tega. To je samo semena črne kumine v Restoru. Minerale pa so kalcij, železo, baker, cink in fosfor.
ki so zelo pomembni kot hranila za telo, pomagajo s kisikom po telesu, imunsko funkcijo pomagajo tudi pri vitalnih procesih, pri živčevju, delovanju živcev in pomagajo tudi z energijo in kostmi. Torej, semena črne kumije imam rada, zato ker je znano, da pomaga pri različnih boleznih, ampak znano je tudi, da podpira celostni imunski sistem in njegovo delovanje. A so semena črne kumine, ki jih uporabljamo naravno? Seveda so, to veste, ampak rada bi vse na to poudarila. Nizka stopnost toksičnosti, torej malo ljudi bo imelo alergijsko reakcijo na to, ampak nekaj ljudi je lahko povzroči srbečico, posebej v prvi uporabi lahko povzroči razdraženje želosta, bruhanje slabosti in lahko povzroči krvne, za zelo majhen delež poveča možnost za krvne strdke in krvavitve, ampak ker veliko kdo reče, da restor vzdraži deložet želodec, ampak se ga da navaditi. Tako kot vitamin C, vitamin D, voda, mandljevo mleko, vse povzroča različne stvari. Ampak to sem želela izpostaviti, ker sem iz industrije v zdravstvu. Rada pokažem najhujše možne scenarije in najboljše. Ampak je le nekaj primerov. Mislim, da dva primera sta bila v zgodovini, pri dveh strankah, kjer sta dobila reakcijo na koži, dermatitis in bilo je še nekaj situacij v Afriki z enima ali dvema pacijentama, kjer so je vplivalo na jetra in ledvice, ampak bi poudarila, črna kumina lahko pomaga tudi jetram in ledvicam in zato, ko sprašujete, začnite z majhno dozo restora, ker se treba na to navaditi, se se mora telo navaditi nekaj tako močnega. Ima tudi izvleček korenine kurkume, 175 mg, torej 0,59% sestoji iz beljakovin, ogljikovih hidratov in maščob, veliko je vitaminov, ampak najbolj pomemben je najbrž vitamin C, potem pa so minerali, železo, kali, mangan in fitohranila, kurkuminoidi, kar je zelo pomembno, ker to je močan antioksidant, zelo pomembna komponenta v tem, imate tudi fenolinsko kislino, manj kot 1 mg, ampak pomaga pri telesnemu obladovanju vnetja in antioksidanta, ker te sestavine pomagajo telesu, da telo zniža nivo vnetja in namesto tega proizvaja antioksidante, ki so pozitivni, ne pa negativni za telo. Ima tudi flavonoide, ki so pomembni za srce in če pogledate kurkumo, in to sem že rekla, ima tudi kvercitin, in druge podobne stvari kot afagen, ki pomagajo ne samo imunskemu sistemu, ampak tudi telomerom in mitohondrijem. Zato rada uporabljam izvleček korenine kurkume, ki sem ga našla na eni lokaciji. Ima tudi tanine in tanini pomagajo pri vnetjih in pri antioksidantih, ampak tudi nekoliko pogreni, tako da če vam ni všeč, ta okus je bilo težko prekriti pri restore, ker je to močno, ampak te komponente ne želimo odstraniti, ker je pomembno za zdravje. Kurkuma je res koristna zaradi kurkuminoidov. Boste videli tudi, najdete jih tudi v zdravljenju, zato ker so adaptogeni in izboljšajo proizvodno serotonina in dopamina. Vsekakor. Dodala sem tudi stranske učinke v kurkumi, kot sem prevsem z Dželo me vprašala, če res to želim, sem rekla, vsekakor, ja, vsem bi se radi pogovarjala, ker mislim, da smo dovolj napredni kot skupnost, da razumemo in se to pogovarjamo. Kurkuma obstaja že tisoče let, uporablja se v Srednjem vzhodu, v Afriki, Južni Afriki, v Aziji, kot zdravilo.
In se, tukaj se smatra za naravni prehranski dodatek in je nizko toksičen in ima zelo malo negativnih učinkov včasih. Ob prvi uporabi lahko povzroči težave z želodcem, zato je treba postopoma tudi pri meni povečati dozo, ko smo prvič dali ven restor, sem mogla najprej restor jemati. S hrano sedaj jemljem po tri na dan, tako da nekaj časa se treba, da se navadi. Ampak uravnava tudi pH v telesu in podpira prebavila, možgane in srce. Včasih je telo v neravnovesju. To se uporablja po celem svetu za stvari, kot so rak, avtoimune bolezni, epilepsija. Ne moramo trditi, da smo zato mi to uporabili, ampak radi bi pomagali telesu, da se obnovi na svoje prvotno stanje. Rada bi glede restora rekla, restor, če odprete, ga hranite odprtega v hladilniku, ampak nekaj restora sem jaz imela več tedna, ampak vedno pravim, da raj vidim, da se ga hrani v hladilniku, kot pa zunaj, če je to dlje časa. Naslednja sestavina je jabolčni kis. 180 mg, 0,67%. To ima minerale kali, kalcij, magnezij, fosfor, železo, fitohranila, acetin, kislina, klorogenit, kislina, epikatekin, katekin. In če pogledate, te kombinacije uravnavajo krvni sladkor, zato je bilo to ključno, ampak pomaga tudi pri spodbujanju protimikrobnega delovanja in tudi kis je dober proti plesnim zajedavcem, virusom in bakterijam, pomaga pri celični škodi in je izjemno koristen za prebavila in ima zaščiten majhno dozo vitamina C, ampak uporablja se pri podpori celotnega telesa in tudi pri uravnavanju telesne teže, ne nujno pri izgubi, ampak pri uravnavanju telesne teže, torej da se drži zdrava telesna teža in pravim, če bi ljudje imali clean slate, restore and zero in relief greens and give me back my youth, bi seveda shujšali, ampak če dodate še ogromno ogljikovih hidratov in nezdrave hrane, lahko pridobite teže, ker ne moramo pa nadzirati tega, kaj ljudje jedo, ampak to je mala lastnost, ki lahko pomaga uravnavati težo. Pri tem je on edinstveno tudi zaradi kislinskega profila tega kisa in koristi za prebavila iz kurkume in črne kumine. Če imate težave z želodcem, kot je refluks, bolj restor, vaš dober prijatelj, kajte v teh primerih nimate preveč kisline, ampak premalo. In kombinacija teh sestavin bo pomagala ustvariti pravo okolje in dati telesu orodja za proizvodnjo pravo količino kisline. In to smo videli v testiranih pri naših strankah, ampak pomaga zelo in včasih je del disbioze, ki je nekdo čuti od po prvi porabi restora, je lahko zaradi antiparazitskih lastnosti, ker ubije ogromno plesne parazite in zato izpirate neke stvari, zaradi česar se včasih počutite hecno. Ja, jabolčni kis, če pogledate potencijalne stranske učinke, jaz nisem uporabila nerazrečnega kisa. To ni kis, ki nima nič drugega v sebi, seveda to je veliko drugih sestavin. Če uživate jabolčni kis in ga imate v ustih dlje časa, lahko poškoduje, zato ker lahko zdraži. Tako da kis uporabljate z drugimi stvarmi, tako da ti, ki pijete jabolčni kis, zato ga je treba mešati z drugimi stvarmi, da se odstrani kislost in to smo ustvarili pred tem. Lahko so težave s kislino prebavne, težave, če ga pijete v večjih količinah, zato je pomembno dobiti njegove koristi,
v paketu, kjer je z drugimi sestavinami, kajti ima veliko dobrih lastnosti, ampak tega ne smete imati nerazrečenega, zato ker lahko vpliva na želodec, tako da če ga uporabljate še dodatno, vas spodbujam, da uporabljate Restore namesto, da ga pijete neposredno, ker tukaj v procesu, ki koristi telesu. Ni tudi res, da jabolčni kis je tudi emulzifikator, ja, je katalizator enamo. Torej, če združimo to z drugimi strateškimi sestavinami, bi lahko te dodatne sestavine izboljšalo. Ja, vsekakor. Mislim, da je to tako ključno, ko mi ljudje rečejo, zakaj ne moram kupiti tega v trgovini. Zaradi načina, kako je to nastalo, pridobljeno in kako smo odstranili škodljive sestavine. To je izjemno pomembno za našo celo skupnost in zato lahko pomaga ljudem povsod, ki to sestavino jemlje. In veliko ljudi ve, da ga uporabljam na obrazu, veste, da Restore Clean Slating uporabljam na obrazu, tako da sem navezana na Restore zaradi tega, ker gledam, ko da me je morda rešilo življenje in da tega veliko ljudi kritizirajo se deri bozo, o tem želim govoriti. Če je pridobljena na pravi način, je izjemno koristna in veliko izkušenj imam iz karijere pri delu z deribozo. Je tip sladkorja, ampak vsebuje vitamine, minerale in aminokisline in se proizvaja naravno in v telesu. In to je zanimivo in vključuje sintezo ATP-ja, ki je primarni vir energije za celice in zato imam rada deribozo in kako vpliva na telo in daje energijo in všeč mi je, kako ščiti nukleotide in DNK in RNK v telesu, da ste še bolj učinkoviti, to je zelo pomembno, kajti utrudimo se v življenju. Življenje je enostavno tako, da si nevrološko lahko opomoremo, da izboljšamo mišični spomin in okrevanje in zdrave srca in je to izjemno pomemben del, ki je tudi katalizator in lahko pomaga narediti stvari bolj biodostopne po telesu. Ima potencialne enake stranske učinke kot katerikoli je naraven, ampak če ga jemljete v večjih količinah, česar v Restoru ne počnete, ampak če ga jemljete v večjih količinah, lahko povzroči glavobole in nizek krvni sladkor in diare in zato ga uporabljamo v omenjenih količinah. Načeloma pa velja za varno v pravilnih količinah. Sodeluje z določenimi zdravili ob večjih količinah, bi lahko vplivalo na nekatere zdravile. Lahko tudi kurkuma in črna kumina, zato sem uporabila te količine, da bodo varne za ljudi, ki jemljajo zdravile. To mi je bilo pomembno. Včasih, če berete stranske učinke za nekatere, kemoterapije in zdravila, piše v večjih količinah lahko vpliva, ampak ne v količinah, ki so v to paketu. Vedno pravim, posvetujte se zdravnikom, ampak zelo previdno so izbrane količine, zato da bodo pozitivni, ne pa negativni učinki. Če nekdo pride v sobo in je poln pozitivne energije, smo radi od njih. Če pa so preglasni, jih moramo pomiriti. Pri Restoru sem uporabila natančne količine, ki lahko pomagajo ljudem tudi pri treh paketih na dan. Ampak vedno pravim, da raje ne jemati tri pakete hkrati, raje vzemete trikrat na dan. In če bi imela seznam želja, bi rekla, če ne jemljate treh paketov na dan, vzemite en paket in ga razdelite na tretjine, ampak jaz tega nikoli ne počnem, nimam časa za to, za ga vzamem zjutraj ali ob kosilo ali zvečer, ker bi rada to dobila v telo. Potem je izvleček malin in ljudje vedo, da imam zelo rada maline zaradi vitamina C, vitamina K, ki je zelo pomemben, folat je zelo pomemben, ki so v izvlečku iz malin, imajo tudi vlaknina, beljakovine, nekaj ogljikohidratov in maščob, ampak so zelo dobri kot fitohranila.
Zelo so pomembne za kvercetin, ki ga imamo v Immune Defense Shield, pomagajo pri protirakastih lastnostih in podpori telesu kardiovaskularnega in zelo so super zaradi fitohranil in komunikaciji tega. Zato se nekateri počutite bolje in imate več energije po restoru, ker obnavlja telo in da prave vitamine in tudi pomagajo tudi pri celični rasti in razvoju. Tako je zelo pomembno. In minerali, ki so tukaj v tej sestavini, so tudi zelo pomembni. Nekdo je vprašal, a ni preveč železa, kalcija, magnezija, kalija, mangana, to preveč? Ne, če pogledate skupne količine, ki so na slajdih, vidite, da se greste mikrodoziranje, tako da dobivate te izbruhe energije in izbruhe vitaminov in mineralov in fitohranil, ki pomagajo telesu celostno. To je neka vrsta biohackinga, ljudje. Vedno več se pogovarjamo o biohackingu in na to sem se osredotočila, ker bi rada, da bi bili ljudje kar najboljši. Včasih treba najti ravnovesje, večina znanstvenikov tega ne raziskuje, tako da bi vas rada izobražila, da lahko vi izobrazite svoje skupnosti. In cilj je tega, da ste najboljši, ko jemljate restor, ker je pomemben, kako reagira v telesu. Seveda je naravno, velja za zelo varno. Če bi zaužili veliko malin hkrati, lahko povzroči hitrejše bitje srca ali povišen pritisk, ampak tudi zniža krvni tlak in pomaga srcu, če ga jemljate to v pravih količinah. Zato so nekateri zmedeni, ker slajd pregovori o tem, da pomaga pri srcu. To pa piše o negativnih učinkih. Ti so običajno pri višjih dozah ali v alergični reakciji. Če ljudje ne morejo imati tega izdelka, ga pač ne more, sestavin ne bomo spreminjali. Ta izdelek pomaga ljudem po celem svetu, ampak vedno želim izpostaviti, da sta dve strani zgodbe, da boste vedeli vse, kar se tiče vseh naših izdelkov. Torej, omenila si nekaj edinstvenega, rekla si, da lahko pomaga pri strevanju krvi. A je to pomembno, če so ljudje v okolju? Ker je treba imeti kri pravilno viskozno, ampak tudi, ko govoriš o energiji, je tam diriboza in vem, da je še en bratranec diriboze, ki bo omenjen kmalo, ampak keton iz večka malin izboljša tudi metabolizem, tako da, ko je nekaj nizkoglikemičnega, kot je celoten restor, tam ni veliko sladkorja, tako da tega ni, ampak izboljša se metabolna funkcija, to drži. Ja, drži. Ja, restor je zaradi sestavin in veš, da sem navijala za malino, ker je pomembna, da bi imeli nekaj, kaj pomaga pri strevanju krvi in pri kardiovaskularnem sistemu. Nekdo me ta vikend me ta teden vprašal, ker so en zdravnik, ki je rekel, da so sestavine kot kurkuma ali maline, ki jih ne smejo imati ob ter svoje terapiji. Resnica je, da to so velike količine in zdravniki niso preštudirali mikrodoziranje. Tega se v šoli ne uči, uči se v nanobiotehnologiji in v nekih takih okoljih, ampak celostno pa ne obstaja takega izobraževanja, v tem se treba izobraziti. Sedaj pa razumete, da so majhne doze, ki jih uporabljamo, od različnih tipov vitaminov in mineralov, res pomagajo telesu pri teh izbruhih, ki pomagajo predvsem od prebavil, krvi, možganov. Zato je ime temu restor, ker želimo ljudem pomagati obnoviti svoje celice in imunski sistem do tega, kar naj bi bilo. Delala sem na eni bolezni krvni, kjer pokajo krvne celice,
kot mikrokapi po celem telesu, tako da to sem pravčevala. Delala sem z Alexionom in so imeli sintetično človeški monoklonno proti telo, stane 500 do 800 tisoč na leto na pacijenta. Jaz bi svetovala, da začnete najprej s čim takim, kajti to podpira različne stvari, da lahko telo deluje bolj učinkovito, da ne tega ne moram zagotovo trditi, ker nismo farmacevtska firma, ampak želimo zagotoviti varno okolje ljudem v njihovih lastnih telesih in okoljih. Klejton nekaj govori, vam ga prekinje. 20 let v biotehnologiji in študij na, postdoktorski študij na Harvardu je pomagal pri ustvarjanju teh formul. Ja, vsekakor. Je pomagal. Moja izobrazba je malo pomagala pri tem, ja. Rada bi nadaljevala, ker me je strah, da ne bom vsega povedla, ker bom mogla prekiniti ob 15 do. Rada bi govorila o resveratrolu. Vem, da nama obema zelo všeč, ampak za me lahko gram po seznamu, ker ima toliko veliko, tako veliko čudovitih stvari, ščiti vse to možgane in v telo, zato pomaga pri borbi z nevrogenerativnimi boleznimi, kot je Alzheimerjeva, Parkinsonova, kar se mi zdi zelo pomembno, deluje protivnetno, pomaga tudi pri artritisu in vnetih in povezanimi bolezni s tem. Ima antioksidantske lastnosti. Mnogo ljudi ne ve, ampak vaše celice so konstantno napadane. Da jih zaščitite, morate imati različne stvari in ta je ena od najpomembnejših. In ja, to lahko dobite v vino in grozdju, ampak če uporabite koncentriran vir, je zelo pomembno, da lahko zagotovimo vse. Pomaga pri kardiovaskularnem zdravju, uravnavanju krvnega sladkorja, ima pa tudi različne komponente, ki se borijo proti rakiju. In pomaga pri raku na dojkah, debelem črevesu in prostati. V tem obstaja veliko raziskav in kako uravnava inzulin. Pri diabetesu in stvarimi povezanih s sladkorjem to zmanjša in, to, in pomaga telesu, da deluje bolj učinkovito. Bomo imeli še en slajd, kjer pokažemo vitamine in minerale in proteine, vse ostale v resveratrolu. Nismo uspeli vsega tega danes in kot sem rekla, to je danes kratka verzija. Vi pa boste dobili dolgo verzijo, na to pa bomo naredili tabele o vsakem izdelku, oziroma jaz jih bom naredila z J-Lo jih bova in bomo dali to na mojo spletno stran, tako da bodo ljudje vedeli, da izdelki, ki jih razvijam, kaj vsebujejo in ne samo kaj je na etiketah. Varnost in potencijalni stranski učinki so kot pri drugih sestavinah lahko, če niste na to navajeni, ampak če niste nikoli jemali, lahko povzroči slabost, bruhanje, diarejo. Tako da svetujem, če začenjate s to uporabo, jemljite to s hrano na to, pa postopoma razvijte, da boste jemali to samostojno. To je resveratrol naraven. Torej, resveratrol nastane, kadar rastlina doživi napad ali poškodbo, kjer ne more delovati in bo odmrla, bo to, to bo proizvedlo naravni fentanol, ki tako kot v naših telesih, to pomaga tudi našim telesom, da to naredi naravno namesto sintetično. In zato imam to zelo rada. Mislim, da je izjemno pomemben in je ena od najmanj raziskanih komponent sestavin izdelkov, ker ni bilo še toliko raziskav razen v tujini, v nekaterih državih kot v Afriki. Veliko, Nigerija, Gana proizvaja veliko o tem, Malezija ima Filipini, ampak preostanek sveta mora to nadoknaditi, ker resveratrol se uporablja sedaj za pomoč pri nekaterih zdravilih kot sintetičen, tudi črna kumina in kurkuma, tako da če pogledate te sestavine, vse so ključne, ki se uporabljajo kot dodatek
sedaj pa imamo to v enem izdelku, ki se imenuje Restore. Dodali smo tudi aloe vero. Jaz sem z aloe vero odrasla. Pri starih starših imamo aloe vero, pri starših jo imamo, oni odtrgajo, pili smo sok aloe vere, dali na rane in dali po celem telesu, zato ker je to taka izjemna stvar. Veliko ljudi misli, da je treba dati na kožo, ampak aloe vera je tudi primerna za zaužitje in pomaga. In uspela sem dobiti olje aloe vere in jo predelati v mikrohranilo, v prah, ki res pomaga pri dobavljanju teh. Je pa 0,03%, tako da če vas aloe vera veseli, preberite to. Rada bi dobila res mikrohranila in fitohranila in aminokisline in encime v ta izdelek Restore. Imamo vitamin A, vitamin C, sedaj veste, da govorili smo o vitaminu C, A, K, folato. Ja, res je. V tem izdelku so vitamini in mikrodoze. So tudi encimi, ki res pomagajo pri razgradnju glikovih hidratov in maščob v telesu, tako da, ko razmišljate o izgubi teže ali pa nadzoru, upravljanje telesne teže, zato se uporablja tudi aloe vera zaradi encimov in kako lahko stvari razgradijo. Tudi aminokisline bi rada izpostavila. Aloe vera vsebuje 20 od 22 esencialnih aminokislin, ki jih telo potrebuje. Tako da, ko vprašate o aminokislini, imamo mikrodoziranje, so v različnih izdelkih, ampak so majhne količine v tem izdelku tudi. Še več fitohranil in različnih fitohranil je v drugih komponentah Restora. Želela sem pokriti vse fitohranila, da bi jih boste imeli čim več v telesu za podporo imunskemu sistemu in za borbi proti vnetjem in bakterijam, plesnim zajedavcem in virusnim okužbam. Zelo me je pomembno, ker sem želela, da bi hranila lahko šla po telesu in da bi podprla celotno obnovo telesa. To je bil cilj. Je tudi nekaj glikovih hidratov, ampak so dobri in res dajo telesu energijo na mesto praznih glikovih hidratov. Če pogledate na lestvico 1 do 10 in mislim, da Đela to ve, ko je to razvijala, aloe vera v večjih količinah je lahko nekoliko toksična, lahko je nekaj težav, ampak v malih količinah pa praktično ni primerov, zelo, zelo redkih nekaj posameznih primerov je bilo v stiku s kožo, ampak zelo malo. Bilo je poročilo, mislim, da je v Gani, ker je bili poškodbe jeter, ker so, ampak ljudje so pili ogromne količine tega, ampak ker so vedeli, da ima pozitivne učinke na telo, težava pa je, da lahko včasih zaužijete preveč dobre stvari. Videli ste količino, ki je v tem stališča varnosti, je to en od najboljših izdelkov, kar sem jih kdaj naredila, ampak v večjih količinah lahko pride do težav, zato pa pravim trikrat na dan, so tri paketi, en zjutraj, paket, en paket ob kosilo in en paket zvečer ali pa en paket razdelite na trikrat. A pa tako sem jaz, vzamem enega zjutraj, enega popovdne in enega zvečer. Ampak v odgovor, ki ljudi sprašujejo, kaj je notri v teh izdelkih, to bomo delali celo poletje. Torej, pripravite se, govorili bomo o tem tudi v Evropi in vedno več bom govorila o tem, kaj je v naših super izdelkih in kaj lahko delite z drugimi. Na to pa bomo to objavljali in če boste to želeli za vaše skupine, boste lahko rekli, ja, to je Restore in to je etiketa, ampak boste povedali, kaj je še v Restore in kaj pomaga. Mislim, da bo to za vas odlično orodje, to je štart, tega bo še več, tako da naslednjič, ko bomo govorili o Restoru, boste videli še več koristi izdelka. Ampak šli bomo skozi vsako sestavino vsakega izdelka in naredili bomo tabele, da jih boste imeli za svoje ekipe, da boste lahko ljudi izobrazili in da boste vi postali strokovnjaki. Naš cilj je, da postanete vi strokovnjaki na vaših območjih, da boste vi izobrazili
izobraževali ljudi in da bo ljudje šli do vas, ko bodo kaj potrebovali. Moramo imeti rešitve na svetu in zato moramo biti mi luč in moramo biti vi vir. Včasih bomo utrujeni, se ne bomo mogli hoteli učiti, včasih se ne bomo hoteli ukvarjati z vsemi temi informacijami, ampak izobrazba in informacije so močni. Izobraževalne informacije vam dajo oblast in moč, da izobrazite druge in da postanete strokovnjak v vašem svetu, v vaši skupnosti. In to je moj cilj. Bolj, kot vi to promovirate, bolj ste pametni, več, kot veste, več lahko mene kaj naučite in boljši, čim, tem boljše smo kot skupnost. Torej, naš cilj je tukaj, da zagotovimo, da čim več vračamo. Sem vas slišala, mislim, da želite te informacije in boste to dobili na vsak način. Sedaj pripravljamo knjižnico. Veliko dela terja, ampak tam bo vsak izdelek na moji spletni strani, bo imel vse študije primerov, white paperje in tudi kar sem delal skozi kariero, kar bo pomagal. Ampak to ne bo za prodajo, ampak za izobraževalne namene, da boste vi lahko učili ljudi. Na Rami University bo začela to poletje s prehrano, z izobraževanjem o prehrani, tako da če boste želeli dobiti magisterij ali pa diplome, boste lahko tudi to, da boste imeli tudi vid certifikate in izobrazbe. In če kdo reče, da ni mogoče, pa je mogoče. Mogoče je zato, ker vsi zelo trdo delamo skupaj, da postanemo strokovnjaki. In povem še tole, včasih bolj kot ste uspešni, bolj so ljudje ljubosumni in vam ne prevoščajo. Ampak to je v redu. Ravno sem imela intervju z ustanoviteljem Reeboka in je starejši gospod, izjemen gospod iz Evrope in pogovarjala sva se o tem, zakaj on tako uspešen in me jo, tudi on mene kaj spraševal in njegov komentar je bil, da sem uspešen, ker poslušam ljudi, nimam ega, ko so me ljudje posekali, sem začel znova in pravima, razumeti moramo, da včasih, ko se v življenju zgodi kaj slabega, je to predložnost, da smo še boljši. In težko je, če nas kdo napada in če so stvari zahtevne, ampak nam da motivacije, da smo še bolj vključeni, da še bolj pomagamo drugim ljudem. Tako da upam, da bo ta serija vam pomagala postati še večji strokovnjake. Morda bodo ljudje ljubosumni na vas, ampak to je vredo, ker vi boste najbolj izobraženi na svetu o temah, o katerih govorimo. In to je naš cilj. Rada bi se zahvalila vsem za danes, se opravičujem, ker grem zgoda. Moram iti poslušati sina, kako bo pel, tako da se jaz bom prenesla, bom spregriske na šolo za sina in druge šolare, da bodo kaj pojedli. Vem, da smo to spremenili v zadnjih minutah in hvala vsem, Patrick, Ted in vsi ostali, da ste tako prilagodljivi, da smo lahko to spremenili, se opravičujem, da smo to naredili v zadnji minuti, ampak sem naredila to, da lahko vidim svojega sina, tako da hvala lepa. Dobro, pravljeno, hvala, doktor. Kleten previdno na cesti. Ok, hvala vsem, lep preostanek dneva želim, nasvidenje.